Nič, no. Sedi pet. Pa ful se je tudi naučil lepo pač na teh zapredelati, da se postavijo na tripod. Pa najprej je tako, ful mu ni zelo multitaskanje. Imel ful drugih idej, ful je bil, pa ja, izvoli nogo. Pa pa, a te lahko še malo povukam, kaj pa to zdaj? In a veš, ga je ful zanašal pol. In pol ga je zanesel in pol je skoraj na nog padl. In pol je mislil, da je konec sveta, ker je skoraj umrl, ker je nogo dal. Ne? Da se je mogla naučiti, da je treba glavo imeti približen prvi minir. Ja, super. In se to drašča. Pa ja, pa ful je to ful. Okay. Pa najprej že tako, mislim, zaupam in zdaj, no? Ma super si, bravo. Hoče ti priden kon. Ka najprej recimo že jaz tako kar razlagam, pa ka sem kaj začela malo bolj zvišano energijo, je bil ful jezel. Pač to ga je ful ob živce spravljal, ker v bistvu kukar je kao ekstrovertet, je ful low energy pa. Pač ful je tako, oziroma ful ga zmoti, a veš, čim je preveč. Je tako, da kar prideš recimo, pa da greš iz ene strani na drugo, je tako malo, ne? Ej, excuse me. Kdo je to za vodo? Včetljuček? Bravo, super je. Naga? Ja, pride. Pride, pride. Odlično, ti gre. Zdaj je tudi to, najprej je bilo sploh ful success, da je dol nogo, pa tako ful mi je, nikoli se v bistvu ni hotel zares ful fajtati, a veš, najbolj mi je všeč, da tako recimo proba, pa pol sem vedno sam, da je umiril, pa sem mu dala dol, pa sem je naučil, da... Čakaj, ne mi to pojeskam, sem glik dol, zjutri so mi tole. Ja, počas, ne, vstupno, ne. Ja, pa da, pač, da ful ni dobu, daj, urej. Da je narobe, vse mora biti čim bolj, da je dobro delan, da se to. Ja, pa da se mu ne splača fajn, da veš, ne splača se da potrudit noge skolj, ker če se potrudi ničken, da jo miri, jo tako je bi dobro, ne, da je v tem. Ja, se je to super. Osnovno. Bravo, bravo. Ok, bi super. Odlično. Prej bilo tudi tako, si ga premaknil, pa te je zgazil, ne, a veš, ni bilo pridi, stoj, se spomnil, da bo pred tam še. Nogo. Naj ti je dolg, zdaj vem. Vidimo je tako po ene 4 ura. Najprej bi bil tako, ja, ok, no, I can't mess with you. Ali bi bil pa tako, ok, you seem kind of fun. Pa bi pa tako, wow, I can trust you. Ali bi bil tako, isto, ne vem. Se pravi, mi čakal, ne? Ja, kri smo vzeli in se mi zdi hvaležen in tako. Tako, ker se je zdravo, tako stiska bolj pro meni, probo. Dino, ne, res prav facijo spremenil, no? Jaz se vidim, da prav ima eno tako, tak izraz. To je bilo dosti hiter, da je šel, ker drugače je bil tako permanent grumpy face, une naguban nos. Ja, ja. Pa na začetku ima je tudi ful, tako titi, ne, sem da sem začela, še zdaj sem malo zmanjšala. Bravo. Bravo, prijaj. Ja. Malo. Odlično ti gre. Odlično. Aj, ja, sedem. Ja, ove slabše, ja, sedem. Čaj, Mišo, še malo. Čuj, a modeš sam? Evo, ja. Da zgrava strana, te vrat. Ja, sedem, še vrat. Tako. Nekaj še nas odpeko. A
bo redo tukaj? Sem bila tole, da če bodo redo na štriku, da imam redo. Ja, ja, sej, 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 A veš, da sem prav odprla od pričakovanja, ne, sem rekla, lej, če se ukvarjate z njim, če sem nekaj rekla, mada je dober. Sem bodo rekla, ja, če ne sploh, nekaj. Sploh nam komentirala ravni skepse, ki imajo ljudi. Lej, mi se poznamo njega že toliko časa, da se to smo opazvali, kaj se z njim dogajali. Ne, se jaz sem verjela, da on je sposoben tega in če se bo nekdo rislo to, ne. Ker sem videla to inteligenco in da v bistvu ful hoče. Dejansko je rabil ta pravi pristop, pa da se nekdo res loti, ne? Resno, tako, s tem, da ve, da je on sposoben, ne zunim, oj, oj. Ja. Tako on je pa, ja, pa že priorija, veš, da imaš to v glavi, ne? Sem. Na iz principa fajta, ampak... Ja, da si rečeš. Njemu je bilo beta, veš, ne, ni pojnti, da sem ja, okej. Okay. Tako moramo lajšati življenje, ampak njemu predvsem, veš, on pa je ona sejta, kar koliko se sledi, da se ga da zrihta, da ma kupita, da ma, ne vem. Ja, sej, mogu da se mu lahko pomaga, bejse. Odlaga na tla, da ni un tipa, veš, ja. Ko malo popustiš grip, pa ti spul nogo, pa se skoraj nakontira. Super, lepo, bo res svaka čast funkcija, tako da. Boljš drži, k masker. Noga? K se dela že na enkog časa. Se pravi, značajo, da bi mogli imeti un compliment counter, veš, za mene. Torej, delava. Čepori. A ja. Kako govorimo, kako se bolj, mislim, prvo.
kronično pomankanje tega. Je bilo vse preveč pri njemu. Ni to, ne un, ne tret. Jaz vidim pri mojih ljubicah. On je eno tako inteligentno in tako se vse odtakne. Tudi je to dominantno. Tako, ne. In skozi moram biti gor. Ne, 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 jaz sem videla kako. Se bom če zavrila, če bom tako naprej. Ne, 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 še moram pri smeru sam. Gledaj, bomo dan naprej. Vse te pametni koni dominantni se ful veli to, da sem. Ja, vse to. Res sama. Nekaj že ne vejo več kvapne reči, da bo kaj ok, ne? Jaz mislim, da sem saj tako po mojih izkušnjah, da ful problematičnih konjev je problematičnih ratar iz tega. Ker so prepametni za ta svet, oziroma za ljudi v kopnih. Ljudje pa z njimi delajo, pa da so obudosti. Zahirvajo. Je tako, ne? Kada, veš, Zahtevajo moč, ne, na nek način odločnost, ne, poslednost. Ja, pa ne, pa da se jih jemlje kot inteligentna bitja, ne, uno, veš, namaz, da bi ga lepo počas pritisnil, da se premakne, to učeš po njemu, da je glava, a veš? Ja, jaz vem, da glavom problem je, sem jaz naši predsodki, ne, pri konju. Veš, ti briješ se ne za eno sliko do njega, on je pa tak, pa tak, pa tak. Mislim, bi ga mogel pa vsakeč znova videti, ne, to hempling to poudarja, kako... Možeš si prosim pazi na noge. Da se ljudje zapne, sam še negativno vidijo, ne? Ne pa ono, ko bi res mogel, ne? Je kakšen luksus. Vidi si dobro, svoj to tma, odlično. Ja, tako, še finiširamo, pa se pa zmago. Niti ne, mečka na žabci, ampak tako res minimalno. Ja, nekaj, kaj že? Imajo eno belo linijo razmečeno. Mislim, tis, kar zdaj, po mojem se mu je polomilo že vmes. Tako, hočem reči, da je zategnen v tem delu. Če bi hotel optimalno, to zrovna bi pol korekcije kupit, pa... Bodywork. Bodywork. Dresura, karkoli drugega še. Slišiš giks? Pravno slišiš giks? Za 2 dni na dresuro. Telovat bo vsak dan zjutri 15 minut, najmanj. Tako, enkrat pogledam, to pa smo. Vse je zdaj Krasno srce. Evo, odlično. Sedi pet.